Maribor ima novega župana. Edini nestrankarski kandidat, sociolog dr. Andrej Fištravec, je že v prvem krogu nadomestnih volitev med 11 kandidati po neuradnih podatkih prejel skoraj 53% glasov volivcev. Drugo uvrščeni Matevž Frangež, kandidat SD-ja, je prejel slabo četrtino glasov. Rezultati volitev še niso uradni, volilni odbori morajo predati volilno gradivo mestni volilni komisiji. Ta ugotavlja tudi izid glasovanja po pošti, medtem ko mora končno poročilo o izidu volitev sestaviti do petka. Najprej moram sestaviti ekipo ožjih sodelavcev, s katerimi bom delal, potem pa uresničiti to, kar sem povedal v predvolilnem času. Takoj, ko pridem na mestno občino, bom odpravil sistemizacijo delovnih mest, na ta način spostavil staro stanje, ker ta nova sistemizacija je neracionalna, pripravlja cirka čez 400 delovnih mest, s tem, da je trenutno zasedenih 260-270 delovnih mest na mestne občine. Istočasno bom seveda zamenjal direktorico mestne uprave, postavil svojega oziroma svojo direktorico, ter ob imenovanju ožjega kroga na zaupanje, kar župan lahko naredi, bom tudi več ali manj prevetril vse direktorje uradov in služb, kar lahko župan v tem trenutku naredi. Ob županskih pa so v Mariboru potekale tudi volitve za 4 izpraznjena mesta v mestnem svetu, ki so se jim zaradi zahtev po razpustitvi mestnega sveta odpovedali socialni demokrati. In prav ta stranka je na nadomestnih volitvah prejela vsa 4 svetniška mesta. Novi mestni svetniki so tako postali Aleksandra Kalacun, Metod Dolinšek, Jadranka Barbarič in Miroslav Blažič. Najboljša slovenska alpska smučarka vseh časov Tina Maze je sezono svetovnega pokala končala tako, kot je začela, z veleslalomsko zmago. V švicarskem Lenzerheideju, kjer se je končal finale sezone svetovnega pokala v alpskem smučanju, je na najboljši možni način potrdila mali kristalni globus v disciplini. Veliki kristalni globus, prvi v zgodovini slovenskega alpskega smučanja, mala globusa za veleslalomsko in superveleslalomsko zmagoslavje. Prvo mesto po 2 super kombinacijah zime ter drugi mesti v smokaškem in stalomskem seštevku, zlata in 2 srebrni medalji na svetovnem prvenstvu v Šladmingu ter kopica rekordov, to je v kratkem povzetek sezone naše šampionke, ki se je že vrnila v Slovenijo. To so zgodovinske stvari, to so stvari, ki se jih zavedam, da jih so težko ponovljive oziroma kaj je bilo za to treba narediti, zato nekaj grejo skozi tvojo glavo vsi te trenutki, ki so me pripeljali do teh uspehov in seveda jih ni malo, zato bi kar tam bil in čakal in razmišljal, kaj se si naredil, da si tam. Dopoldne so se pred pristojnimi odbori državnega zbora začele predstavitve kandidatov za ministre v vladi mandatarke Alenke Bratušek. Danes jih bodo člani parlamentarnih odborov predvidoma zaslišali 8, jutri pa še 5. Prvi se je pred člani odborov za pravosodje, javno upravo in lokalno samoupravo ter za notranje zadeve na skupni seji predstavil kandidat za ministra za notranje zadeve in javno upravo Gregor Virant. Poudaril je 5 prioritet, zavzemal se bo za policijo v službi vseh državljanov, prijazno in učinkovito javno upravo, izboljšanje e-uprave, za dogovor s sindikati javnega sektorja o masi za plače ter za učinkovit boj proti gospodarskemu kriminalu in korupciji. Delno jasno z občasno povečano oblačnostjo bo, še se bodo pojavljale kratkotrajne krajevne padavine, deloma plohe. Pihal bo jugozahodni veter. Temperature bodo zjutraj blizu nič, čez dan od 6 do 12 stopinj Celzija. V sredo se bo spet pooblačilo, sprva na zahodu, nato pa bo deževalo tudi v osrednji Sloveniji. Deževalo bo tudi večino četrtka, popoldne se bo pričelo jasniti. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Predstavljamo novega župana, sociologa dr. Andreja Fištravca. Nova razstava, tokrat so protestniki na ogled postavili plačilne naloge s protesta na občini. Najboljša slovenska smučarka Tina Maze se je na poti v Črno ostavila tudi v Mariboru. Novice Štajerske, Pomorja in Koroške ob 18. uri.